Pozdravljeni v novi oddaji iz Centra Gol. Zaradi nekaj tehničnih težav je tokrat posnetek mogoče nekoliko slabši, vsebina pa še vedno odlična. Vabljeni k poslušanju. Pozdravljeni v podcastu iz Centra Gol. Oddaja namenjena vsem, ki želite nogomet spoznati poglobljeno in strokovno. Igor in Ace bo v center postavljala goste z področja nogometa in športa nasploh. Najbolj razširjena igra na svetu je veliko več kot le zmaga in poraz. Vabljeni, da z nama spoznate vse, kar nogomet ponuja. V primeru, da se vam oddaja všeč, vas vabimo, da našečkate in sledite na vseh pomembnih podcast platformah, kot so Spotify, Deezer, Google Cast, Apple Podcast, TuneIn ter na ostalih pretočnih vsebinah, ki jih še dodajamo. Najdete nas tudi na Facebooku, YouTubeu, kjer bomo veseli vaših všečkov in vas vabimo, da ste naši sledilci. S tem boste na tekočem z novimi oddajami in dogodki, ob tem pa nam boste pomagali, da bo oddaja še boljša v prihodnje. Vaši všečki in število sledilcev je za nas ključno. Hvala vsem, ki nas sledite in nas še boste. Zdravo, Nace. Zdravo, Igor. In pozdravljen naš center današnje oddaje, Rok Hanžič. Ja, zdravo, živjo. Za tiste, ki Roka ne poznate, Rok je trenutno glavni trener v nogometnem klubu Radomlje. Sicer pa tisti, ki smo vključeni v slovenski nogomet, ga že dolgo poznamo, ampak bi Rok sen za začetek, dej nam predstavil zelo na hiter, mogoče malo in igralsko, malo trenersko pot, igralsko mogoče malo manj, ker nas bo malo več zanimalo, to je trenerski del, no. Če začnem že kar od mlajših kategorij. Mlajše kategorije sem preživel v nogometnem klubu Olimpija od leta 88 do 99, torej do članske kategorije. Potem za kratek čas odšel na Faktor, kasneje na Aviator Vektor oziroma Ljubljano. Eno leto se je mudil na Viški Svobodi, na to zopet odšel nazaj v Interblok. Ter pa potem po prestopu v Interblok, po zaključku leta 2007 v Interbloku prestopil v Domžale, kjer sem preživel potem zadnjih pet let vse do leta 2012, ko sem pa prenehal z aktivnim igranjem nogometa. Takrat me je potem v letu 2013 tedanji trener Luka Elsner povabil v sodelovanju k njemu v člansko ekipo, kjer sva skupaj vodila dobre tri leta člansko ekipo nogometnega kluba Domžale. Na to prestopila skupaj v ljubljansko Olimpijo, se podala tudi na enoletno pot na tuje, v ciprski Pafos. Na to pa me je pot vodila kot, oziroma na to pa me je pot, se je moja pot ustavila v nogometnem klubu Pravo, kjer sem bil pomočnik Dejanu Grabiču. Kasneje še Drobneto v nogometnem klubu Radomlje in pa potem, ko je Oskar Drobne prejel klic iz nogometnega kluba Aluminij v prvi slovenski ligi, se je moja samostojna pot začela v nogometnem klubu Radomlje. Ok, kdaj si ti tako začutil, da bi bilo trenersko delo zate? A to je bilo, ko je Luka rekel, ajde, Rok, demo? Ne, Ko sem jaz pač končal svojo aktivno nogometno pot leta 2012, sem eno leto preživel tudi kot trener selekcije do 9 let v nogometnem klubu Domžale, kjer sem poleg upravljanja trenerskega dela z mladimi pomagal tudi v klubskih prostorih kot pomočnik sekretarja. In pa na to, ko pa me je Luka zaprosil za pomoč, če bi bil njegov pomočnik, se pa mi je zdelo, da bi pa morda jaz bil pripravljen za delo trenerja. In predvsem, ker me je pač na to nagovoril on, kot dober prijatelj in pa kot soigralec, sem potem brez razmislekov sprejel to delo. Čeprav še nisem bil čisto prepričan, pa če bi se morda jaz kasneje pa, oziroma če je to delo pač primerno za mene. Nisi imel pred tem planirano, da greš v te vode? Ne, nisem nikoli planiral, da bom pač res po igralski karieri ostal v nogometu.
Čeprav je pa Čakaj, res, Tep Luka bil torej trener, posta pa sodelovala naprej, ali kako? Ja, oziroma bila sva, 5 let sva bila soigralca, na to, ko je trenersko palico prevzel v Domžalah Stevan Mojsilovič, je on postal takrat njegov pomočnik in je v bistvu bil pol leta moj trener. Na to pa, ko je on prevzel vodenje članske ekipe nogometnega kluba Domžale, pa so potem so začela sodelovati. Čuj, kak je to izgledalo, ko ti soigralec postane trener? Kak je ta občutek, ko priješ na teren, pa se moraš z njim pogovarjati? Kako je Dobro, to na tebe kot igralca reagiralo? No? Na mene niti ne, jaz sem pač tak tip igralca oziroma človeka, da pač na mene to ni vplival. Res, da je bil on v tistem trenutku pomočnik trenerja in pač pomočnik trenerja ima drugačno vlogo kot glavni trener. On je bil pač neka vez med glavnim trenerjem in pa med nami igralci. In za mene osebno ni bilo nobenega problema pač sprejeti zdaj pač nekaj sprejeti, da je pač Luka postal moj trener, da mi bo pač nekaj dajal neka navodila, tako da res iz moje strani ni bilo. Te lahko tu vprašam, zdaj si eno istočnico mogoče dal, glede na to, da si bil in pomočnik in zdaj si glavni trener, pa si malo omenil v bistvu to vlogo pomočnika trenerja, na kak način mogoče doživljaš eno in drugo vlogo, oziroma kak si jo doživljal mogoče, ko si ti bil pomočnik, pa kak zdaj gledaš na vse to, ko imaš ti v bistvu pomočnike in kaj si želiš mogoče od nekega pomočnika najbolj. Kak se njegova vloga razlikuje od tvoje kot glavnega trenerja? Ja, ko sem bil pomočnik v vseh teh 4 klubih, je res čisto, za mene čisto drugačna pač vloga pomočnika in pa glavnega trenerja. Kot pomočnik sem bil pač tudi jaz, kjerkoli sem pač in s komkoli sem sodeloval, bil nekaj res vez med igralci in pa trenerjem. Vedno sem imel kot pomočnik zelo dober odnos z vsemi igralci in sem res probal dobiti skozi pogovor nek feedback, kakšen je način treninga oziroma ali je utrujenost, ali s čim so zadovoljni, s čim niso zadovoljni. Tako da smo imeli res povsod z vsemi dober odnos. Zdaj pa kot glavni trener pa je seveda nek ta odnos drugačen. Moraš biti seveda bolj strikten, moraš biti še vedno, saj moje mnenje je tako, da moraš biti z njimi še vedno do neke mere na prijateljski osnovi, vendar pa se pač mora vedeti, kje je ta meja prijateljstva in pa nekega profesionalizma. Malo večja distanca se drži, a ne? Ker se mi zdi, da je mogoče ravno ta vloga pomočnika, ker jaz tudi gledam iz svoje plati kot kondicijski trener, imam mogoče tu podobno vlogo kot nek pomočnika, ne? Si tudi si bliže z igralci in je, se mi zdi tudi izziv, da držiš v bistvu ta pravi nivo, da te ne bi potegnalo preveč v to osebno oziroma prijateljsko ravno z igralci, a ne pa da vse en si pa tako blizu njim, da dobiš mogoče neke informacije, ki jih pa glavni trener ne dobi, a ne, zaradi čiste funkcije njegove. In tukaj je, naprimer, tukaj sem imel sam ta izziv, ko je pač Oskar odšel v Alumini in sem pač čez noč jaz postal glavni trener pre ekipe Radomelj. Sem takoj probal pač skozi, torej v garderobi, sklicati nek manjši sestanek oziroma z temi nosilci igre, da pač se bo spremenil sama komunikacija med mano in pa med njimi in tle sem jim lahko res hvaležen in jih moram pohvaliti, da je bil ta prehod iz pomočnika trenerja v glavnega v taki sredini kot so Radomlje in pa s takimi igralci, ki sem jih imel lahek in tle se jim moram pač res zahvaliti za ta odnos, ki ga imajo tudi še sedaj. Ja, je sigurno izziv, ko moraš čez noč preklopiti pa drugo vlogo sprejeti. Torej, tebe na nek način presenetilo, niti nisi računal, da boš vstopil tako hitro v to vlogo prvega trenerja. Ali... Ja, ker res se je to zgodil, ne vem, v 3-4 dneh. Oskar mi je povedal, da ima to, da ima ponudbo, da je pač seveda more sprejeti. Oziroma malo je, vemo, da je veliko trenerjev v Sloveniji z ustrezno licenco, klubo je pa seveda samo 10 v prvi slovenski nogometni ligi in malokrat pač dobiš priložnost, predvsem trenerji iz druge ali tretje lige,
da je šlo res zelo hitro. Zelo hitro se je to obrnilo vse na glavo, ampak kot rečeno, takrat sem bil, v svoji glavi sem že, mislim, da bil pripravljen prevzeti to vlogo in mislim, da mi je od takrat pa potem to res kar dobro uspelo, seveda z svojimi pomočniki in pa seveda z igralci, ki so mi pa takrat tudi veliko pomagali pri tem. Dobro, ti si večji del si bil z Luko, ne? In Domžale in Olimpija in Ciper. Kaka je bila tvoja vloga v tem timu noter, koliko vas je bilo v timu tistih stalnih zdaj, ali pa ne vem, ponavadi tistih, ki ste med sabo komunicirali pa delali? Ja, pri Lukatu, ko smo začeli v Domžalah, sem bil jaz prvi pomočnik, potem je bil kondicijski trener, trener vratarjev in v pomoč, seveda takrat še tudi je bil njegov oče, pokojni Marko. Marko. Ki smo bili v stalni komunikaciji po treningih, pred tekmami, po tekmah. In ampak, če zdaj rečem, da je nekaj besed o Lukatu kot mojem mentorju v samem začetku tele trenerske poti, bi rekel, da sem pač, da si ne bi mogel želeti boljšega mentorja na tej moji trenerski poti, ker on pač že, ko je on začel samo trenersko pot, pač mislim, da mu je bilo njemu že v zibelko položeno, glede na priimek in pa na predhodnike, na dedka in očeta, da bo lahko nekaj dosegel njegovi trenerski poti. Bil je že od začetka tako predan v svoji vlogi, da ga je bilo res z veseljem opazovati in pa se od njega učiti. Bil je, stalno si je želel nekaj več, pristopal je do individualnih treningov, do samih načina treniranja, do komunikacije z igralci, stalno je iskal nekaj novega, nekaj novitete in potem res je bil z glavo pri stvari in samo na tak način, ko zdaj gledam, samo na tak način lahko pač trener tudi uspe. S tem je tudi verjetno vas vlekel vse ljudi okrog sebe naprej, ne, da morate delati še bolj zagnano in biti v koraku s časom. On je tako razporedil naloge, kaj od koga zahteva. Stalno nam je tudi, nas je spodbujal k temu, da tudi mi iščemo neke nove rešitve, neke nove, ne vem, softverje na internetu ali karkoli, da bi pač poizkušali ekipo narediti boljšo. In tudi počasi nas je on, oziroma mene, počasi začel peljevati tudi kot v vlogo glavnega trenerja, kjer mi je predajal del njegovega posla, naprimer pri analizah tekem, pri sami predstavi analize nasprotnika, pri sami analizi naše tekme, torej nas. Tako da sem že v določenih trenutkih tudi sam nastopal pred ekipo kot glavni trener in zato sem še danes lahko hvaležen. Ampak koliko si pa tisto delovo rečemo v samem načrtovanju procesa dela, koliko je bila to tvoja močna vloga ali je to v bistvu bolj on delal z kondicijskim trenerjem pa sam? Predvsem je on postavil tisto osnove, postavil on, potem pa je z nami pač komuniciral, kaj bi lahko naredili bolje, kaj se nam zdi, da bi lahko bilo bolje, da bi lahko dodali ali pa kaj vzeli stran. Predvsem je bila tukaj njegova tista glavna beseda oziroma glavna sestava celotne strategije in pa sestava treningov. Tle je imel res on glavno besedo, mi pa smo pa samo dodajali oziroma mu na nek način suflirali, kaj bi lahko pa še dodali oziroma kaj še manjka. Koliko je bil pa pred Luko že velik ta tim na konc, tist, kar ste vi delali? To je bilo kaj, 10 do 12 ljudi, ki je sodelovalo več? Ne, manj. Manj? Tam, kjer nas, ja, tam med 5 do 7 ljudi. Kasneje nam se v zaključku potem leta 2012 se nam je priključil se kot v
pa ti tudi Simon Rožman, ki je takrat prevzel vodenje mladinskega pogona, tako da nam je bil takrat tudi še Simon v dodatno pomoč. Drugače pa je bil celoten kader med 5 in 7 let. Za slovenske razmere še vedno je to ogromno, ne, sploh za par let nazaj. Ja, to je res, da pač smo si postavili pač Domžale, smo si postavili tak kader, da bi lahko res dobro delali, da bi bile res naloge razporejene za vse in da bi se res lahko fokusirali na tisto bistvo nogometa, ne da razmišljamo še o kakšnih drugih stvarih, ki se v marsikaterem klubu mora nam morda tudi trener še vedno ukvarjati. Ste vi že v tem času pri Luku imeli to jutranje dobivanje ob 9 zajtrk z igralci in potem vse ostalo naprej? Ne, takrat tega še ni bilo, oziroma mislim, da takrat tudi tega ni bilo mogoče v Domžalah sprovesti. Smo pa igralce pripravili do te mere, da ko smo prihajali na igrišče v času treninga, da smo začeli z aktivno vadbo že v samem začetku treninga. Tako da ni bilo nobenega ogrevanja oziroma zgubljanja časa na igrišču za ogrevanje. In je bilo tako res, kar se je dogajalo na igrišču, pač tistih 60-70 minut efektivnega dela. Tako da smo igralce res pripravili do te mere, da so sami sebe pol ure pred treningom pripravili do te mere, da lahko, ko stopijo na igrišče, začnejo z aktivno vadbo. Torej, oni so tudi nek tekaški del pa gimnastiko recimo naredili za sebe. V začetku same te priprave igralcev smo pripravili en sklop vaj, pri katerem je sodeloval v 2 tednih zraven še kondicijski trener, da je on vse to nadzoroval. Potem smo delo kondicijskega bal opustili, smo jih probali navaditi, da oni to res sami vse delajo, poznali so vaje, poznali so za tisti dan vsebino treninga, tako da so vedeli, na kaj se morajo točno osredotočiti pri samem ogrevanju. In na koncu se je skazalo za to zares dobro in ne glede na to, da nismo imeli nobenega nekega ogrevanja na igrišču, ni prišlo do nobenih poškodb, kakršnikoli mišični ali sklepnih. A ste jim pol tudi predstavili trening, detaljno vsebino vsakič že v garderobi ali sam na splošno se je rekel, ne vem, danes delamo hitrost ali tako, pa danes delamo tako, taktiko? Tako in potem, če je bil kakšen dodaten oziroma kakšen specifičen trening, seveda se je v samo ogrevanje vključil, potem tudi takrat kondicijski trener Janko Šir, ki je še vedno v nogometnem klubu Domžale sedaj. In res, smo igralce pripeljali do te mere, da so res skrbeli sami za sebe, ker vemo, da igralec najverjetneje oziroma samo čaka, da bi ga kdorkoli od trenerjev ogrel, nikoli pa ne bi, oziroma malo igralcev, ki bi karkoli naredili sami za sebe. Ravno to smo tu reči, kaj je po tvojem mnenju največja prednost takega pristopa? Jaz mislim to, da pač igralec potem začne še bolje spoznavati svoje telo, ve, kaj njegovo telo potrebuje za sam trening oziroma za to, da bo pač na igrišču lahko dal maksimum, lahko popravlja svoje pomankljivosti že v času svojega ogrevanja in pa seveda to, da zna poskrbeti sam zase. Neka odgovornost, tako, ker pač tudi do fantov smo bili res iskreni in smo tudi rekli, da kdorkoli se bo v samem treningu poškodoval, bo kriv sam, oziroma kriv bo sam za to, da se je poškodoval, saj pač mi smo mu dali in sam izbor oziroma izbor vaj in dovolj časa zase, tako da se je izkazalo za dobro in igralci so res poskrbeli zase in za svoj napredek v sami potem in v pripravi na tekmo, v sami fizični pripravi in pa tako, da so lahko res se posvetili treningu 100% in bili na treningu tudi 100%.
Si ti kaj te, to zdaj, vso znanje, ki si ga pridobival skozi predvsem Domžale, Ciper pa Olimpijo, si ti to znanje potem zelo dober lahko uporabljal zdaj tudi v Radomljah ali je glede na to, da je vse Domžale Olimpija v slovenskem prostoru precej večji pa s tradicijo klub pa bolj organiziran, si se srečal zdaj ti v Radomljah s kaj drugačnimi težavami, verjetno tudi pač sam drobne, pač je mal drug tip trenerja, kot je bil Luka. Kako ti je to predstavljalo, rečemo, potem izziv že delo z Oskarjem, pa potem še zraven, se pravi, postavljati svoje ideje na vseh izkušnjah, ko jih imaš? Pa moram reči, da Radomlje v samem organizacijskem smislu ne zaostajajo dosti za kjerimkoli drugim klubom v prvi slovenski nogometni ligi, če govorimo zdaj tudi naprimer o Olimpiji in pa o Domžalah. Je pa res, da je bilo, naprimer, ko smo bili v času, ko smo bili na treneri na Olimpiji, smo se zelo težko posluževali takšnega načina dela, da bi igralce pripravili do te mere, da bi se pa oni naredili pred pripravo za sam trening čisto sami. Vseeno je pač Olimpija in pa igralski kader in pa mentaliteta igralcev drugačna. Če pa zdaj govorimo o trenutnem stanju v Radomljah oziroma ko smo z Drobnetom, Oskarjem Drobnetom delala v Domžalah, pa sva probala na nek način priti do tega, vendar pa seveda postopno in se je izkazalo, da je tudi ta način pri teh igralcih, ki še niso spoznali pač, ki se niso spoznali s pravim profesionalizmom težek in pa seveda iz naše strani potem vprašljiv. Lahko bi prihajalo do kakršnih kolih poškodb in predvsem tega smo se ustrašili, tako da nismo čisto do te mere, kot mi v Domžalah prepustili samo predpravo igralcem samim. Se tudi to je proces, da ti njih navadiš na nek nov režim, ne? In pol, mogoče malo več časa vzameš, pa bojo oni čez, ne vem, leto, dve, tri, pa pripravljeni na tak način dela. Ne? Se na koncu tudi Radomlje so ta klub, ko v veliki miri se razvijajo igralci, enako kot v Domžalah, ne? In ga probaš pripraviti na nek profesionalni nivo. Ja, res. Vseeno pa je razlika med Radomljem, če gledamo Radomlje in Domžale in pa na v samem pač v kadru in pa predvsem v igralcih, ki še niso okusili pač nekega pravega profesionalizma in je potem to tudi težko razložiti, da pač mi iz trenerske plati, ki smo že izkusili pač in izkusili pravega profesionalizma, težko pač oni to razumejo, da pa mi hočemo za njih narediti nekaj dobrega. Da se oni tudi, naprimer, pri tem nekaj naučijo, da oni začnejo poslušati svoje telo, da spoznavajo svoje telo, da je pa morda tudi za sam način življenja mogoče to za njih dobro. Zdaj, jaz kot, ne vem, nek stranski opazovalec absolutno vidim, da Radomlje v zadnjih letih zelo veliko laga in v infrastrukturo in v nek tako ciljano razvoj, da so mlajše selekcije med najboljšimi v državi, se pravi, da igrajo najvišje možne lige, da kažejo nek dobre igre, pa da se ni sam tist, da se borijo za obstanek, tako kot je bilo mogoče pred leti. Pa dobivamo tudi mogoče tak občutek, da se vse skupaj pač prenaša tudi na člansko moštvo. Ne? Koliko se tebi zdi, glede na to, da Radomlje so bile pred parimi leti v prvi ligi, ste se verjetno znotraj tega, ker ste se odločili, da v te
pač štartali na prvo ligo, imate verjetno, zagotovo imate cilj, ne, da se tokrat ostane v prvi ligi noter. Ne. Koliko ste vi prej začeli delovati v tej smeri, kaj ste naredili za to, da letos zagotovo ostanete? Tudi zdaj pač v tem času, ko mi snemamo oddajo, vi ste odigrali, lahko rečemo, dve zelo težki tekmi. Sicer dvakrat remizirali, ampak na obeh ste bili dosti bliz, da bi lahko tudi obe dobili. Ne. Kaj ste vi naredili zdaj drugače, ker verjetno tisti, ki so bili v tej prvi rundi, ko se je prišlo v prvo ligo pa izpadlo, so tudi vam verjetno neke informacije predali naprej ali pa z željo, da se tokrat pa nekaj drugače zgodi? Ja, res so bili, da leta 2014-2015 so prvič, je prvič nogometni klub Radomlje nastopil v prvi ligi in pa potem drugič v sezoni 2016-2017. Od takrat je klub zarastel res na vseh nivojih. V začetku, ko so prihajali v prvo ligo, klub tudi ni bil pripravljen na prvo slovensko nogometno ligo. Takrat se jim je res uspelo uvrstiti iz druge v prvo ligo, vendar pa klub na to ni bil pripravljen. Če pogledamo malo za nazaj, je klub začel delovati oziroma je bil ustanovljen leta 1972 in je potem vse do leta 2007-2008, dokler nista v klub vstopila trenutni predsednik Matjaž Marinšek in pa direktor Metod Cerar, pač igral lige, nižje lige. Takrat pa sta se odločila, da pač prevzameta klub in ga spravita na da bi lahko deloval pač v okvirih, v nekih okvirih, da bi bil konkurenčen tako v drugi kot pa prvi slovenski nogometni ligi. Začela sta takrat na primer z 30 otroci v klubu, da je lahko pa sploh lahko članska ekipa nastopala v tretji slovenski nogometni ligi in potem sta bila že skoraj v dveh letih se je nogometni klub Radomlje kar naenkrat uvrstil iz tretje v drugo ligo in pa potem zopet v dveh letih iz prve v drugo, iz druge v prvo ligo in klub res ni bil še pripravljen da stopi na tako eno stopničko oziroma dve stopnički više. Že to trenutno pa lahko rečemo že to, da so oni takoj, ko so prišli v neko drugo ligo, da so lahko konkurirali, je dost veliko presenečenje, glede na to, da vemo, da tudi ko prehajajo klubi iz tretje v drugo ligo, imajo dost krat težave. Ne? Ja, res je. Oni so, na primer, prvič prišli v drugo slovensko nogometno ligo leta 2011. Medtem, ko so prvič nastopali potem v prvi ligi leta 2014-2015. Imaš liste, pa vse datumsko. Vse imam, ne. Vse. Svaka čast. In takrat so pa šli res, takrat klub ni bil pripravljen, ni imel budžeta, ni imel vizije, ni imel nič. Ja, sej. Ampak so oni potem, one dva sta potem sprejela ta izziv, da grejo v prvo ligo, predvsem zato, ker je bilo igralcem in pa vodstvo, takrat strokovnemu vodstvu obljubljeno, da če bo prišlo do tega, da je pač ne more tega vzeti. Je pa dejstvo, da mi vemo, recimo, da je ta preskok iz druge v prvo ligo vse en, ali pa iz tretje v drugo, tako ko Igor rekel, je velika, ne, ni tu. Ampak vemo tisti, ko smo recimo prejšnjo sezono, lansko sezono igrali proti Radomljam v drugi ligi, da so Radomlje zgledle že takrat kot prvo ligaški klub. Ne? Da zaradi tega je mogoče to napredovanje veliko bolj smiselno, ko pa bi bilo, če bi Radomlje res delovale kot nek drugo ligaški klub, pa te preseka, tako si rekel, v tistih prvih poskusih v prvi ligi. Ne? In prideš noter in si izgubljen, nimaš niti izkušen. Se mi zdi, da je tu bilo, da je zgodba se toliko časa zdaj že pelje, da se je postopoma dvigoval ta nivo, da je dejansko neko organsko zdaj prišlo do tega, da je pa klub pripravljen tudi. Ja, res, klub se je nekaj naučil v teh petih, šestih letih.
Res pa je, da je veliko klubov, ki so prihajali v prvo ligo in pa potem isto leto izpadli, poniknilo. Medtem, kar Radomlje z dvakratno uvrstitvijo v prvo nogometno ligo in pa istočasno potem oziroma v istem letu tudi izpad nazaj v drugo ligo, še vedno ostali na nekem dovolj visokem nivoju, da se niso predali in pa da so imeli neko vizijo, da pa morda potem kasneje, ko bodo zopet prilika za uvrstitev v prvo slovensko nogometno ligo, da bodo pripravljeni na vse to. In res trenutno je nogometni klub Radomlje na tem nivoju, da se lahko kosa v vseh pogledih z marsikaterim klubom v prvi slovenski nogometni ligi, tako na infrastrukturnem, pri infrastrukturi, kot pa tudi pri sami organizaciji. No, se to bi jaz izpostavil. Ne? Če lahko nacije, jaz bi ravno to bi izpostavil, ne? Da infrastruktura, ki se pri vas je zgodila, pa verjamem, da se bo še kaj zraven dogajalo, je apsolutno drugačna tudi urejenost samih igrišč, ne? Ki so prvo delovno okolje je v primerjavi s prejšnjimi leti, jaz lani, ko sem prihajal vam, ne, pač je to čist neki drugega, čist nek drug nivo. Ne. Glede infrastrukture je res, imamo vse, kar si pač lahko igralec nogometa želi. Ne samo igralec, tudi sam trener. Je pa bilo v samem začetku razvoja Radomelj en velik problem, naprimer, ko se je Metod Cerar in pa Matjaž Marin se vključila v sam projekt nabave zemlje športnega parka, ki trenutno tukaj stoji, je bilo v okolici veliko skeptikov, da pa zemlja oziroma namen, za katerega naj bi kupila ona da to zemljo, da bo uporabljena za neke druge namere. Medtem, ko so potem ljudje v samem okolišu opazili, da se pač res, da je namembnost tega zemljišča namenjena res otrokom oziroma ljudem, ki se bodo ukvarjali športom, sta dobila potem tudi veliko privržencev in od takrat naprej res klub samo raste. Pogoji so fenomenalni, imamo dva igrišča za umetno travo, dva igrišča in pol za naravno travo, garderobe, tako za igralce kot za trenerje, ekonomat in želja pa seveda, da je, da se pač ta infrastruktura še izboljša. Vi zdaj največjo težavo imate, to kar je tudi eno od verjetno polemik v tem trenutku je, da vi nimate pogojev licenciranja, da bi igrali na domačem igrišču, ne? To pomeni, da vi gostujete v Domžalah. Kaj to pomeni za klub, zate, za igralce, ko pač gostujete dva, praktično vsako tekmo nekje drgeno? Sicer bote v Domžalah igrali več, ne, ampak vseeno vemo, kaj je domači štadion, domača garderoba, ali pa če greš v eno garderobo, kjer ti piše, tako kot smo eni prejšnjih oddaj rekli, ne vem, ko je Nace rekel, prideš v garderobo v Maribora, pa je slikal tavareša čez celo steno. Ne. Kaj to pomeni za vas, ko grete pač v Domžale, pa je vse v njihovih barvah in v njihovih grbih in tako? Vse barve so podobne. Barve so res da podobne, ampak... grb pa ni, ne? Grb pa ni, ampak tudi v letošnjem letu, ne? Ko so se ljudje okoli kluba začeli pripravljati na prvo ligo in pa na uporabo domžalskega štadiona, so vse to vzeli resno. Trenutno, ko pridemo na štadion na domačo tekmo, ne boste zasledili nobenega grba, domžalskega grba, nobene dodatne neke zastave domžal. Tudi sama garderoba, domača garderoba je porisana v naših barvah, z našimi zastavami, dodali bomo zdaj še vsake slike igralca, tako da se je klub v letošnji sezoni res dobro pripravil na to. Moram jih pohvaliti, da trenutno, ko smo prišli zdaj na prvo tekmo proti Olimpiji, smo se počutili, kot da bi igrali res doma.
Tako garderoba, igrišče, sama okolica je bila pripravljena na način, kot da bi bil to res naš stadion. Nikjer ni bilo zaslediti niti ene zastave nogometnega kluba Domžal, niti enega grba nogometnega kluba Domžal. Tako da jih moram pohvaliti še enkrat, da je bila sama priprava na prvo domačo tekmo in pa na sam oziroma priprava za celotni stadion izredno na visokem nivoju. To smo se pogovarjali že v nekaterih prejšnjih epizodah. Kaj je v bistvu loči klube, recimo največje klube izmed tistih, ki so nekje v poprečju, ali pa od tistih, ki so na niže rangirani, pa smo se nekako strinjali, da so v bistvu te malenkosti na koncu, ko se seštejejo, naredijo nek iskorak in nekomu bi se lahko zdelo butasto zapravlja ta čas in energijo in na koncu tudi denar za to, da pač nekdo vse to uredi, ampak pomeni pa po mojem ogromno in z vidika motivacije in pač igralec se sigurno drugače počuti, če pride načeloma na tuj stadion, pa je urejen kot njegov, torej je nekdo več ljudi bilo tam neki časa, da so to urejali in čutiš mogoče tudi kot igralec neko dolžnost in kot trener normalno, da vrneš nazaj to, a ne? Če se ljudje okrog nas trudijo. Ja, in na tak način res je bilo tudi lažje potem igralce pripraviti na samo tekmo, ne, z vidika motivacije, da pač ljudje, ki delajo v klubu, delajo vse za njih, da bodo oni lahko bili boljši in da bodo oni lahko bili tisto, kar so. Tako na igrišču, kot tudi izven njega. Vemo, da je tudi v sami ekipi veliko fantov, ki so dali vse selekcije v Radomljah čez, oziroma tudi, ki živijo v samem okolišu Radomelj in so pač tudi pripadni nogometnemu klubu Radomlje oziroma Radomlje kot okolici. Res je bilo jih tudi fantastično opazovati v sami pripravi na tekmo in pa ob samem stopu v garderobo, ob samem stopu na zelenico. Kako so bili fanti, je pač res presenečeni in pa navdušeni na to, da so res doživeli res, kot da bi bili doma. Medtem, ker je bilo tudi veliko fantov, ki sedaj igra v tej ekipi, prisotnih tudi v tistih prvih dveh letih v prvi nogometni ligi in tega privilegija pač oni takrat niso imeli. Res, trenutno imamo svojo garderobo z svojimi rekviziti, z svojimi telemi boksi za preoblačenje in res, vse je bilo podrejeno temu, da se bomo na gostujočem stadionu počutili kot doma. Koliko je pa ljudi trenutno v klubu, ko skrbi za take malenkosti in za ostale stvari? Koliko je zaposlenih, recimo, oziroma koliko vas redno deluje tamo kot kluba? Glede točne številke ne bi znal povedati, je pa klub pač naravnan tako, da pač v tistem trenutku vsak, ki ima nekaj časa, je pripravljen pomagati, ne glede na to, da mogoče to ni njegova funkcija. Tudi sam sem pripravljen pri sami organizaciji karkoli pomagati, samo da bo se igralci počutili pač kot domačini tam in pa kot, ne vem, kot pravi nogometaši. Ali se zdaj malo vrnemo nazaj med to drugo pa prvo ligo, pa prehod ali pa koliko je zadeva preiti iz v višji nivo tekmovanja. Zdaj en del je sama ta organizacija, že to vidimo pač koliko samo licenciranje nogometne zveze, da kakšne vse pogoje moraš imeti, vključujoč za štadionom. Jaz verjamem, da imate tudi vi cilj, da čim prej uredite pogoje, da te lahko igrali v Radomljah prvo ligo, ker imam vse en občutek, da leto ste se precej drugače pripravili na vse skupaj in da se je to začelo že pa vsaj eno leto, če ne, že mogoče kako leto prej. Tudi lani, ko smo igrali prijateljsko tekmo, smo se malo pogovarjala, ste ves čas pod, imate ta monitoring igralcev in GPS-i, heart rate monitoring, vejo imate, se pravi, en kup stvari uporabljate za to, da nadzorujete, pač mi dva znaci tam rečemo, da ta monitoring igralca, da izpolnjuje, se pravi, kvoto, količine opravljenega dela, ki ga more narediti na treningu, zato da bo potem lahko na tekmi.
tudi približno tako izgledal. Sem kaj pozabil, kar ste že lani, rečemo, tako imeli za to, da ste imeli popoln nadzor nad, igralcem pa razvojem ali napredkom igralca v klubu? Ne, mislim, da glede monitoringa je to povedano bilo vse. Uporabljamo GPS, vejo. Bi se pa jaz le navezal na to, da mogoče bi se lahko v zadnjem letu oziroma leto in pol morda še bolje pripravilo na ta preskok iz druge lige v prvo ligo, vendar pa nas je tle ta ustavil koronavirus, kjer pač se druga slovenska nogometna liga je bila stalno malo odprta, malo zaprta, pa malo se je igralo, pa ni igralo. Tako da je že sam klub bil tudi, stalno so se pojavljala vprašanja, ali pripeljati določene nove igralce, ki bi lahko zadovoljili pač igranje že v prvi ligi ali ne. Vemo, da se je dve leti nazaj, ko smo bili tretji oziroma eno točko za Gorico in imeli velike želje oziroma cilj priti po prvo slovensko nogometno ligo, pa se je potem samo tekmovanje ustavilo. Letos smo imeli to srečo, da so na koncu vse to izpeljali do konca in nam je uspelo. Vendar pa mislim, da bi se lahko, če ne bi bilo teh zunanjih dejavnikov, lahko še bolje pripravili na sam vstop v prvo slovensko nogometno ligo in imamo morda že prej. Če se vrnemo zopet na ta monitoring oziroma na vse. Ja. Ne, kar povej do konca. Ne, če se pa vrnemo zdaj na ta monitoring oziroma opazovanje in pa razvoj igralcev, pa uporabljamo, ja, seveda GPS in pa kamero vejo. Predvsem z GPS-i se ukvarja predvsem tle nas kondicijski trener in z njim v povezavi, a potem tudi prirejamo sam plan treningov in pa naprimer nek daljši ciklus. Moram pa reči, da pač sam GPS je nek pripomoček, ne pa neko vodilo. Ne? Neko vodilo, zame je vedno vodilo, še vedno igrišče. Pri GPS-u pač lahko dobiš neko pogled v to, koliko je bilo karkoli narejenega pri posamezniku, vendar pa na koncu še vedno GPS ne more izmeriti, ali je bil pač igralec v sami, ne vem, akciji na koncu uspešen ali pa ne. Tako da iz nekega določenega vidika je to dobro za sam nek za spremljanje oziroma za individualni razvoj posameznika, kdo kaj rabi, kaj je, v katerih segmentih je slab, v katerih je dober, na katerem segmentih mora pač še delati. In pa seveda pri samem načrtovanju treninga, pri preverjanju intenzivnosti treninga, pri tem, ali je igralec utrujen, nam pa seveda ta GPS se pomaga. Imate na vsakem treningu, pa spremljate ves čas volumen, imate kakšne kvote določene skozi teden, koliko bi se naj naredilo, na kak način? Ja, nek izračunali smo si nek load, tedenski load, ki naj bi ga v nekem normalnem tedenskem ciklu dosegli. Potem pa tudi za posamezni dan si da določimo load treninga, ki naj bi bil dosežen. Seveda skupni load, potem pa pri samem posamezniku pa potem vidimo, koliko je pač kdo naredil v tem treningu. In pa seveda, fantje pač, ko imamo zdaj na voljo GPS in pa vejo, pač fantje se ne morejo več skriti pred trenerjem. Pač vse im je lahko pokazano na papirju in ko im je enkrat pokazano to na papirju in ne samo z besedo, je potem vse drugače. Fantje pač vidijo, da se pač res spremlja njihov razvoj in da ni nekega natočevanja v prazno. Sigurno ima igralec drugačen občutek, pa
Tako si rekel, ne more se skriti. Me pa zanima, glede čist planiranja tedenskega ciklusa, to rada z Igorjem gremo mogoče malo v te detajle, pa mene sploh z vidika kondicijske priprave, me zanima, koliko ti sodeluješ recimo na tedenski bazi z, mislim, tudi na dnevni, verjamem, da sodeluješ, ampak pri sami pripravi te periodizacije pa mikrociklusov z kondicijskim trenerjem. Kako imate to komunikacijo vzpostavljeno, pa koliko sodeluje pri načrtovanju zraven? Kondicijsko sodelujemo itak stalno, smo stalno skupaj, vendar pa v večini prepustim sam tale nek tedenski ciklus oziroma neke tale mini ciklus, prepustim popolnoma kondicijskemu trenerju in pa tudi sam trening, ne vem, pri številu ponovitev, pri časovnem delu posamezne vaje, prepustim to vse njemu. Tako da... Torej ti recimo izbereš vsebino, jaz bi delal recimo iz taktičnega vidika to pa to, zdaj pa mi ti povej, koliko bi pa mi časovno to razporedil. Ja, na ta način pa seveda tudi vsako potem vajo si spravimo na računalnik, izračunamo posamezen load določene vaje, da potem že v sami pripravi, ne vem, kakšnega tedenskega ciklusa za naprej, potem vemo točno, kaj želimo pri tej vaji doseči, koliko bomo dosegli, ne vem, pri tej določeni vaji in pa potem to povežemo v neko celoto. A pa te loadi izhajajo iz obremenitve na tekmi? Tako, oziroma iz tekma je pač tista, maksimalni load oziroma 100% na katerega se potem, na katerem potem baziramo. A kaj polovite isto ta nek 2,5-kratnik ali imate kako drugačno? Tako nekaj takega, mislim, da da je celoten potem load, ki naj bi ga dosegli skozi v tedenskem ciklusu do tekme, nek tale 2,5-kratnik, torej tam okoli 250 do 270. Mm-hmm. Kako imate pa vi, rečemo, potem spremenjen način dela, kar ste delali že prej v drugi ligi? Kaj se ti je spremenil zdaj? Kaj ste dodali zraven? Glede na to, da če je zdaj, kolikor smo se videli tudi pogovarjali, mogoče tist, kar smo prej že omenili za Domžale, ne, vaša dnevna procedura zdaj po tem poletnem času je malo bolj zgodna, potem boste verjetno spremenili, se pravi, zdaj se ob 8 že dobivate, pa se boste verjetno ob 9, kde nam predstavil to proceduro, ki jo tudi že kar neki klubov v Sloveniji zdaj vidim uporabljeno. Ja, klub je šel zdaj v te smernice, da smo pač postali res profesionalni ustroj. Vsi igralci so profesionalci, tako da iz tega vidika je za trenerja to zelo dobro. Lahko si planira treninge v dopoldanskem času, ko je pač, mislim, da za igralca pač telo najbolj, oziroma za telo igralca najbolj pripravljeno za sam napor. Če pa govorimo o dnevni rutini, je pa tako, da se z igralci trenutno dobivamo ob 8 zjutraj na skupnem zajtrku. Po zajtrku sledi čas za ali analizo nasprotnika, ali individualno analizo, ali pa analizo domače tekme. Potem imajo še čas za kakšne krajše masaže oziroma kakšne igrice, tagball, tenis, karkoli. In pa ob pol enajstih sledi potem trening. Po treningu smo trenutno dodali tudi še skupna kosila, tako da ta fantje torej v klubu preživijo čas od, ne vem, 7:30 pa do pol ene ure in pa potem so prosti. Imate kaj dveh treningov na način, zelo, zelo redko. Če se že zgodi, da imamo kdaj kakšen dan, dva treninga, je to ali ponedeljek ali torek, vendar pa sta to predvsem ločena treninga, zjutraj predvsem uporabimo potem trening moči, ločen, tako čisto samo trening moči in pa potem v popoldanskem času nek uvodni trening za pripravo na tedenski ciklus. Delate trening moči na terenu, glede na to, da kako krati se nekaj preče, ne?
Želja je po neki novi infrastrukturi, vendar pa trenutno delamo to vse na prostem. Imamo dovolj rekvizitov za to, da lahko kontejner naredimo pač to, kar... Kontejner je polna, ne? Kontejner je poln, ja, tako. Ja, to. Se vedno tako, in kaj ste pa zdaj spremenili v prvi ligi? Ste kaj dodali ali v bistvu držite vi ta ritem, ki ste ga že držali vsaj pol sezone? Glede na to, da ti si prevzel to krmilo od pomladi naprej, ne? Ne, že ko je bil trener Oskar, smo pač začeli delati oziroma se pripravljati in pa pripravljati ekipo na to, da bi lahko v najkrajšem času potem bila konkurenčna predvsem iz fizičnega vidika morda tudi prvi slovenski nogometni ligi oziroma igralcem, ki so že nekaj časa v prvi slovenski nogometni ligi. Tako da nismo nekaj veliko spreminjali, fantje so se res navadili na naš način dela, so ga tudi v veliki meri zelo dobro sprejeli. Pojavljajo pa se seveda neke problemi za igralci, ki pač prihajajo v naš klub, ki pač niso pripravljeni takšnega načina dela oziroma še niso na nivoju, da bi lahko pač v takojšnji meri sprejeli ta način dela. Predvsem, ko dobimo na primer igralce iz kakšne druge ali tretje lige, jih moramo res biti do njih zelo pazljivi in pa jih potem ali odstraniti iz kakšnega treninga in pa dodati kakšne druge naloge. Tako da iz tega vidika smo se približali prvi ligi že kar nekaj časa nazaj. To je v bistvu edini recept verjetno tudi, da lahko konkuriraš potem naslednjo leto, ker neka glavne razlike ne bojo se pokazale verjetno v količini teka, ampak predvsem v tej duelih, v moči duela, pa potem v nekem tem visoko intenzivnem teku, ob tem tudi, da verjetno bo predvsem to, ja, da bo treba vse skupaj narediti v dost visoki intenzivnosti, se pravi tudi hitrost sprejema in žoge in odigravanja žoge in potem samih reakcij so tu verjetno zelo pomembne. Ne? Ja, pa... ker zdaj trenutno nogomet gre pač v to smer, če pogledamo tudi zdaj malo statistične podatke, a ne, neka količina teka se vedno se zmanjšuje, včasih je bilo pač vsaki ekipi, ne vem, vsaki igralec je preteko 12-13 km, medtem ko se te pač ta količina teka zmanjšuje, tam ne vem, med 10-11 km na tekmo, se pa seveda pospešuje, se pa potem veča neka intenziteta oziroma tale hit, high intensity distance, ki pa postaja pač vedno večji. Ne? In trenutno imamo tudi mi v ekipi igralce, ki na tekmi na primer pretečejo 11 km in pa seveda tudi in pa na primer držijo hit oziroma ta hiter tek na primer nad 15 km tudi do 3 km, kar je že nek lep nivo in pa vidno, da je bilo pač v preteklosti veliko storjenega na tem področju. Zdaj, ko ste vi prišli iz druge v prvo ligo, v drugi ligi ste bili precej dominantni na veliki večini tekm, lahko rečemo. Ne? Kar pomeni, da ste vi imeli posež žoge, si ustvarjali veliko priložnosti in pač na koncu tudi osvojili prvo mesto. Ne? Kaj pričakuješ, da se bo ti spremenilo zdaj v prvi ligi, ali pa se ti je že mogoče pokazalo zdaj v teh prvih dveh tekmah, na drugi strani pa, koliko je želja ali pa koliko boš ti usmerjen v to, da bi vseeno poskušal biti v nekem odprtem borbi, v odprti igri, zato da bomo iskali mogoče gol več ali ste se bolj razmišljali o tej prvi sezoni, da boste poskušali, ne vem, na čvrsto obrambo pa na neke protinapade, ali boste poskušali vsem tudi v igri dominirati ali iti v neke odprte borbe z vsemi izkušenimi prvoligaši, če tako rečem, ker ste zdaj edini novinci letos. Ne? Ja, gotovito je prava. V drugi ligi smo imeli res na večini tekem
smo si ustavili veliko priložnosti, imeli posest, bili na nasprotnikovi polovici v veliki večini, ne vem, 60-70% teka. Smo pa se že v lanski sezoni, mogoče tudi v drugi slovenski nogometni ligi, začeli pripravljati na to, na drugačen način igre, ki bo sledil v prvi slovenski nogometni ligi, kdaj smo v kakšni tekmi tudi umetno ustvarili situacije, ki naj bi se zgodile tudi v prvi slovenski nogometni ligi. Da smo se malo bolj zaprli pa čakali na kakšno kontro. Da smo probali igralce oziroma igralcem prikazati, kakšen pa bo način igre potem v prvi slovenski nogometni ligi. Sem pa jaz zagovornik, kot trener zagovornik nogometa in nikoli nisem razmišljal o tem, da bi šel v neko tekmo oziroma v neko prvenstvo z ciljem se samo braniti. Tako da tudi zdaj v samem začetku prvenstva mislim, da smo pokazali tak način igre, kjer smo probali v določenih trenutkih tekme tudi skozi posest dominirati. V neki meri nam je to uspelo, tako da moramo biti iz tega vidika zadovoljni. Je pa res, da bomo najbrž na dosti tekmah v podrejenem položaju, vendar pa, kot sem že rekel, ko bomo imeli žogo v sami posesti, ne bo samo nabijanje, ampak bomo probali preko igre prihajati, preko ne vem, tudi mogoče kontinuiranega napada prihajati do priložnosti in pa seveda do čim več zadetkov. Na koncu koncu, kdor da več, na koncu zmaga. Če bomo samo branili gol, ne dobili gola in pa nobenega tudi dali, bomo težko tekme dobivali in na koncu pa štejo samo točke in pa rezultate. A ti meniš zdaj, ko pač v senci že kar nekaj let v tem našem prostoru kot trener, da imamo vseeno Slovenci problem, to so tudi neke te naše mogoče interne debate, da Slovenci igramo preveč taktičen nogomet in premalo odprt nogomet in tudi zaradi tega mogoče ne dosegamo tega, koliko si prej rekel, high intensity teka v takih količinah, kot bi ga morali. Ker če smo lani gledali, ne vem, angleško prvenstvo, pa Sheffield United, ko je bil zadnji, ne, oni so igrali odprto z vsakim, se borili, tekli, pritiskali na nasprotni polovici. Jaz njih sem gledal zagotov petkrat v prvenstvu, pa niti enkrat jih nisem imel, da bi se postavili na svojo polovico. Pa jaz ne bi rekel, da mogoče igramo preveč taktičen nogomet. Sej, taktika je pomembna dela v nogometu. Ne? Tudi z samo taktiko pripravljaš igralca mogoče na njegov razvoj oziroma na njegovo če se pač igralec slučajno proda v tojino, bo mogel imeti neko taktično znanje. Da pa so igralci morda v drugih nogometnih ligah na višjem nivoju, pa mislim, da je tle predvsem razlika v tem, predvsem v sami, kako naj to rečem, oziroma v večjem številu igralcev oziroma večjem številu nabora igralcev, ki pač v tisti državi lahko, če se zdaj omenil Sheffield United, vemo, da je tam pač nabor igralcev večji, nabor, ne vem, možnost pripeljati igralca iz tujine, ki je boljši od tistih njihovih. In mislim, da je tle ta razlika, da ni toliko razlika v kot si rekel, v samem slovenskih trenerjih oziroma slovenskih igralcih, ampak predvsem o naboru igralcev. Jaz pravim, da večina igralcev iz slovenske lige, tudi če bi se lahko, ki bi morda zaigralo v angleškem prvenstvu, da bi tudi oni v samem tem njihovem načinu igre prišlo do številk, ki jih dosegajo igralci. Mislim, da ne zaostajamo dosti za njimi. Zaostajamo predvsem v samem razmišljanju, v samem hitrosti razmišljanja in pa v sami, mislim, da bolj tehnični izvedbi določenih elementov nogometne igre. Ko si tudi prej omenjal, da ste imeli v bistvu težave zaradi
zaradi same negotovosti v tem času, pripeljati igralce ali ne pripeljati igralce, ne, koliko, pa se navežem zdaj na to temo, ko je bila zadnja, koliko je v bistvu tukaj pomembna neka selekcija oziroma ta scouting, da pripelješ igralce, oziroma koliko lahko dvigneš nivo igralcev, ki jih imaš trenutno v kadru, v rosterju. Se mi zdi vedno ta borba, kaj lahko naredimo s treningom, oziroma do kje lahko nekoga pripelješ in kje je pol tista meja, ko pa enostavno je kvaliteta mogoče v štartu preniska, da bi pač naredil kaj več. Ne? Ja. Se mi zdi, da to se na nivoju prve lige pa druge lige še bolj začne poznati. Ja, seveda. V ozadju je seveda, na koncu je denar. Ne? Ni isto, če ne vem, ko naprimer, dam primer, Olimpija lahko pripelje igralce, ne vem, za plačo 5000 in pa, ne vem, Radomlje, ki pripelje igralce za 1000, najbolj, da kvaliteta najbolj ne bo enaka. Mislim pa, da, tako kot si rekel, dokje lahko igralca, kakšnega prepelješ za samim načinom oziroma za samim načinom treniranja, je pa zopet spet odvisno od samega igralca posamezno. Koliko je on pripravljen za to narediti, koliko se je pripravljen žrtvovati zase, za ekipo, da bo pač tako napredoval. Mislim, da tle tudi velik fantov se prehitro zadovolji za samim sabo oziroma s tem, da ko pride, naprimer, priložnost v prvi ligi, zdaj pa je on naredil vse. Imamo pa potem seveda igralce, ki pa jim ta njihov, oziroma ki pa imajo več želje po napredku, želje potem po uspehu in potem je pač tudi tukaj pride do neke razlike, do katere meje lahko nekega igralca pripelješ. A se ti mogoče zdaj v Radomljah srečuješ? Za težavo, da rečemo, Domžale ste bili zelo tako razvojen klub, ker se je vedlo, da več ali manj igralci, ki pridejo v Domžale, je cilj sezona 2-3, zelo redko se je kdo ostal dle, ne, in potem, da se pač tega igralca proda ali pa da se gre na višji nivo. Imaš občutek, da ne vem, v Olimpiji ali pa ne vem, zdaj v Radomljah, da ste imeli bolj tako, ne, da igralc nima toliko cilja, iti na nivo više, ampak da je prišel sem, da upravi posel, da od dela in da je to, da je dosegel ti zgornjo mejo. Ja, mogoče v letih, dveh, treh letih nazaj, ja. Medtem ko pa zdaj se je vse to tudi v Randomah postavilo malo na drugačen nivo. Če govorimo zdaj tudi o Domžalah, predvsem o Domžalah pripeljajo kvalitetne oziroma talentirane fante že zelo zgodaj, ne vem, pri U15 kadetih ali mladincih, ki potem počasi upeljujejo v člansko ekipo. In to bomo tudi trenutno v Radomljah, je pač proces, da bomo probali tudi mi pripeljati v klub že dokaj oziroma talentirane fante pri kadetih in pa pri mladincih in jih pa potem počasi vključevati v prvo ekipo in jih pripravljati na ta nivo, da bodo pač lahko potem igrali ali drugo ali pa prvo slovensko nogometno ligo. Ne, sej, to pomeni v bistvu, da te potem tudi vi s kadeti pa mladinci začeli konkurirati za vrh, ker vemo, da nekdo, ki je v spodnem delu, bo zelo težko potem prehajal v ne vem, spodni del mladinske lige, zelo težko konkurira za prvo člansko ligo, ne? Ker vidimo že, kakje težave ima Maribor vključevati, ne? Tudi v Domžalah, zdaj ne moramo reči, da zdaj, ko se pripele 10 igralcev, da bo vseh 10 lahko, iz tega vemo, da potem na konci je 1 ali pa 2, ne. Bo zelo pomembno pol tudi sam proces od spodi, kako se bo delal, ne. Ja, in v zadnjih dveh letih se je ta proces je šel na višjo raven. Postavil se je tudi nov strokovni kader v vseh selekcijah. In če pogledamo že lansko sezono, kjer je mladinska selekcija osvojila tretjo ali četrto mesto in bili do, ne vem, do zadnjih dveh, treh kol tudi v borbi za prvo ali drugo mesto, je šel korak, smo šli korak naprej. Tudi letos so bili v prvo ekipo priključeni 4 do 5 fantov iz mladinskega pogona. Trije so trenutno še vedno z nami,
dva ali tri smo potem posodili v klube, kjer jih bomo tudi lahko stalno nadzirali in pa čakali morda tudi na njihov oziroma čakali na njihov razvoj oziroma videli, kako se pač te fantje razvijajo in pa seveda z igrami, ki jih bojo kazali, pa se lahko pač pokažejo in pa zopet vrnejo v klub, v katerem so odraščali. Nate? Kar dej, ja, če imaš. Bom jaz, ko imam, bom čist drugam zavil, verjetno. Ja, sej tudi jaz mislil, naredite en mal preskoka, zdaj, glede na to, da opažam v zadnjem obdobju mogoče se en mal trenda, da dosti tradicionalni klubi ali pa klubi, ki so neki več sezon konkurirali prvi ligi, tako kot je, ne vem, Triglav, Rudar, Velenje, verjetno sem koga zdaj, ne bi še koga mogoče posebej izpostavilo, no. Gorica. Ja, Gorica imajo zelo veliko težav v organizaciji, v vsem ostalem, na plan pa prihajajo pa neki, bomo rekli tako, malo manjši klubi, ki pa so precej dobro organizirani in zelo dobro kažejo zobe ali pa so konkurenčni naenkrat v tej prvi ligi. Zagotovo to lahko rečemo za NK Bravo, ki je zelo mlad klub ali pa v zadnjih letih Sežana ali pa Aluminij, ne, ki vemo tudi v Kidričevem so imeli kar tako, ja prva liga, ne prva liga, ja prva liga, pa je bila infrastruktura, pa potem v bistvu zdaj lahko rečemo, da so dosti stabilen prvo ligaš, sicer so lani imeli neki težav, so pa leto pred tem so se pa borili praktično do konca za Evropo in se pač nekaj dogaja. Zakaj ti meniš, da se prihaja do tega, da zdaj malo provokativno mogoče bom rekel, da neka Sežana, ki vemo, da ni neka veliko mesto, ali vi kot Radomlje, ali Kidričevo, lažje se organizirajo pa naredijo klub na takšnem nivoju kot, ne vem, mesta, kot rečemo Novo mesto, že en lep čas ne more organizirati nekaj več. Ne? Kranj, vemo, ali pa ne vem, Gorenci, generalno imajo težave tradicionalno se priključiti v to našo prvo ligo. Kaj ti meniš, kje so glavne težave, rečemo, teh mest v primerjavi z vami? Puh, ja, če bi jaz bi se tle izpostavil kar na nas na Radomlje, ne? Zakaj mislim, da lahko en tak klub, kot bi po narekovajih rekel, vaški klub lahko uspe? Mislim, da je predvsem tle glavno vodilo oziroma problem je pač pri samem vodstvih kluba oziroma kdo vstopi v klub in kakšni so njihovi nameni. Če govorimo tle o nogometnem klubu Radomlje, govorimo o dveh investitorjih, direktorjih in pa predsedniku oziroma o dveh športnih entuzijastih, ki pač vse podredita športu, dajeta svoj denar in pač vračata nekaj športu. Pri NK Radomlje, pri nogometnem klubu Radomlje je prvo vodilno stabilnost kluba. Ne glede na to, v kateri ligi bo igrala prva ekipa, prvo vodilo je stabilnost, drugo vodilo je, da bo akademija oziroma mladinski pogon urejen do te mere, da bodo lahko v vseh selekcijah igrali fantje oziroma se borili za visoka mesta in šele potem v zadnjem, kot tretja alineja, pride potem članska ekipa. In prav zaradi tega potem nogometni klub Radomlje kot neko vaški klub lahko ostane na nogometnem zemljevidu tako dolgo. Jaz vidim predvsem tle problem drugih klubov oziroma teh klubov iz večjih mest, kot si omenil Novo mesto, Kranj, Velenje, predvsem pri ljudeh, ki pač vstopijo v klub oziroma v vodstvo kluba, s kakšnim namenom pač pridejo v klub. In pa seveda njihova vizija, kaj si želijo s tem klubom narediti. Tako da, kot rečem, tle je zame
največji problem predvsem v vodstvih kluba in pa v samem okolišu, ali pač to okolje pač ta klub sprejme ali ne. Je pa res, da v velikih mestih se pojavlja tudi problem, kjer pač ni samo nogomet, kjer obstajajo pač tudi druge športne dejavnosti, kot je atletika, rokomet, odbojka, košarka in pač seveda pač vsak klub si želi od mesta oziroma od občin pač svoj delež pogače pri razporejanju finančnih sredstev in pač tukaj potem tudi pride do zapletov oziroma problemov. Se mi tako zdaj mogoče, da recimo v večjih mestih, kjer je dostkrat denar prihaja ali strani same občine, ali prihaja z strani kakih večjih podjetij, da je mogoče ta denar, ker je lažje, nekako priteka v klub, tudi malo manj racionalno pol razporejen. Mogoče nek manjši klub dejansko se toliko bori že od začetka, da mu ne preostane enostavno drugega, če hoče priti med večje, da bo delal na tem, da bo organizacija in struktura res trdna in pa dolgoročna. In potem normalno je pa samo še bonus, če pa pride nekdo zraven, ki ima pa tudi finančna sredstva, denar. In ko se to dvoje združi, tako je recimo v primeru Radomelj, jaz mislim, da pol težko, da ne bi to peljalo se naprej. Razen, če bi se v tem primeru zdaj pa razpustila tista schema začetna, pa bi se zbezljalo samo z denarjem delati naprej. Ja, jaz bi tu mogoče eno zadevo dodal. Ne? Zdaj, ko tako se pogovarjamo, pa sem malo razmišljal, da večina teh mest mogoče tudi so klubi malce zaspali v sami infrastrukturi. Ne? Ker na koncu, če razmislimo, ne, v Kidričevem vidimo en odličen trening center, tam je, ne vem, 5 igrišč plus umetna trava, so na zelo malem prostoru lepo uredili. Zdaj zelo podobno zgodbo pelete vi, ne? Verjetno imate tudi še v prihodnje kak idejo, še po kakem igrišču. Ne? Vem, da ko sem se pogovarjal z temi funkcionarji v Sežani, imajo že zdaj urejeno, sicer malo čez mejo nekaj igrišč, ampak se tudi dogovarjajo že, predvsem se pravi, razmišljajo o tem, kako bojo razvijali klub in ga postavljali na nek nov temelj. Ne. Večina teh, ko se pa smo se prej pogovarjali od njih, ne, mogoče tudi Gorica, pa vsejen so nekje obstali na nekem glavnem igrišču, neko eno pomožno igrišče in to je to. Ne. Zdaj, mi se pa pogovarjamo, da vsi ostali, ki se pa razvijajo, so pa dodajali zraven že fitnese, pa to verjetno lahko, Rok, je tudi ena tvojih velikih žel, ne, v prihodnje, da bo. Ne. Vidimo, kak lep center so tudi na koncu Kopru zgradili, ki imajo tudi 5-6 pomožnih igrišč, odličen fitnes in še ostale stvari zraven. Tako da, če bomo želeli verjetno, ali pa tisti, ki bojo želeli v prihodnje igrati prvo ligo, bojo morali nekaj narediti na infrastrukturi, pa ne govoriti, sej mi pred 30 leti smo pa lahko igrali tudi, pa smo imeli samo eno igrišče, ali pa smo sam brez fitnesa bili, pa tako naprej. Ker se nogomet vsem precej bolj razvija, kot si mogoče mi predstavljamo, če samo tako od strani pogledamo. Ne. Ja, na koncu bomo vedno prišli do sredstev, ne? Kako priti do sredstev, da bo pač lahko prišlo do nekih novih infrastrukturnih objektov. Potem je tudi najverjetneje v velikih teh, kot si naštel, klubih oziroma mestih, prostorski problem, ne? Kaj upeljati, ali je dovolj prostora. In pa mislim, tle bi se jaz seveda na koncu nadovezal, da pač bi bila mogoče zveza, če bi bila zveza mogoče malo bolj pripravljena pač pomagati klubom, ne rečem, da ne pomaga, ampak še bolj predvsem v tej smeri, predvsem v infrastrukturni smeri, da je pomoč pri razporejanju sredstev tem klubom, ki pač to potrebuje. Je pa problematika predvsem prostorska, ne? Mi imamo to srečo, naprimer v Radomljah, da je to zemljišče naša last oziroma last
direktorja in pa predsednika, in je potem vse to lažje. Medtem ko vemo, če je kakšna stvar, če bi bila to občinska, bi morali za vsako, ne vem, za vsak kvadratni meter ozemlja spraševati, ali je možno narediti to, ali je možno narediti to, ali tega ni možno, in, in pa vemo, da te pa postopki pa v trenutnem času to traja in traja. Se pravi, je to tudi pol malo na, na državo, da se pritisne. Ja. Če, če, seveda, če ima posluh za šport. Ja, to bomo pa videli, ne, v prihodnosti. Ja. Povej, Nace. Uspeh, ki je država, bi najraje pomagala, ne, ko pa uspehu ni, pa seveda, je šport pozabljen, se pa vse drugo potiska v ospredje, ne. Eno pa z drugim, gre z roko, z roko v roki. Ne? Če se bo kolesje vrtelo, bo vsem lažje. Jaz noto, mogoče malo čist se dotaknati tvojega osebnega pogleda na nogomet, mogoče, ki bi ga želel igrati kot, kot trener, pa mogoče nekih osebnih ambicij, glede na to, da še par let nazaj v bistvu niti nisi bil odločen, da boš, da bo šel po tej poti, pa si očitno zdaj kar konkretno zakorakal. Po njej imaš verjetno že zdaj malo bolj izdelano. Kaj bi želel, pa predvsem na, na kak način bi ti želel razvijati nogomet, oziroma kak nogomet ti je mogoče všeč blizu, kam bi želel peljati zadevo? Pa dobro, tako je želja vsakega trenerja, ne? Imeti igralce, ki bodo lahko izvajali pritisk, ki bodo lahko, ne vem, napadali globino, ki bodo v fazi branjenja zopet imeli neko hitrost, da bodo zapirali prostor proti svojemu golu. Sem pa jaz seveda zagovornik igranja nogometa, igre posesti, ker pač že kot, jaz kot igralec sam sem bil pač nagnjen k temu, da pač sem zelo rad igral, res vsaka žoga. Ki je bila, ne vem, nabita naprej, je bila nabita z namenom, oziroma oddaljena z namenom. Tako da tudi, tudi sedaj v tej, v, v tem kratki trenerski karieri, samostojni karieri, bom probal seveda fante pripraviti pri tega, da uživajo v igri, da igrajo nogomet, da sledijo trendom nogometa, seveda jih bomo mi pripravili do tega, da bodo sledili trendom nogometa, ampak seveda, kot sem že rekel, igrati nogomet, imeti igralce, ki bodo lahko izvrševali tvoje naloge, torej hitra tranzicija, tako defenzivna kot ofenzivna tranzicija, reakcija po izgubljenih žogah, in pa seveda na konc vse, kar šteje, pač zabiti čim več golov. Pripeljati igralce do te mere, da, da, da v zadnjo tretjino in pa potem z njihovo kvaliteto, z njihovo kvaliteto potem odločati tekme. Tako kot vedno jaz pravim, da pač trener bo vsakega igralca pripeljal do, do zadnje tretjine igrišča, potem v zadnji tretjini pa je vse na, na igralcu. Njegova kvaliteta, njegove odločitve, vse je to na njegovi, na njegovi, in pa vemo, samo kvaliteta potem loči igralca v zadnji tretjini. Ali se odloči prav, ali se odloči narobe. No, ampak na nekem moštvenem nivoju pa vse en verjetno imate rešitve oziroma skupno idejo tudi v zadnji tretjini. Tako, ni prepoščeno, damo jim seveda zadnja tretjina in pa opcije. Ne? Vemo pa, da se v sami tekmi zgodi 100 različnih situacij in pa ne moremo jim pa dati teh 100 različnih izhodov. Moštveno seveda v zadnji tretjini imajo opcije, vendar pa spet zopet na koncu odločitev igralca v zadnji tretjini odloča. Ali se bo odločil pravilno, da gre ena na ena, ali bo zavrnil žogo, ali jo bo odigral pri predložku na, na prvo vratnico, ali jo bo odigral na drugo. To je pa zopet potem, kot rečem, na koncu zopet odvisno od samega posameznika oziroma od kvalitete posameznika. Da te jaz eno drugo vprašanje postavljam. Zakaj si ti šel iz 4 v zadnji liniji, v 3 v zadnjo linijo igrati?
Že s Oskarjem igrala, oziroma ko je bil še Oskar trener, sva poizkušala upeljati ta način igranja. Nisva imela dovolj časa, da bi prišla do te mere, do tega načina igranja, kot ga igramo sedaj. Je pa res, da je sistem, ki sva ga igrala 4-3-3 in pa 3-4-3, sta si zelo podobna sistema. V samem sistemu z 4 igralci v obrambni liniji in pa enim zadnjim veznim smo se stalno v fazi izgradnje napada odpirali z... Torej se je zadnji zvezdni igralec spuščal v zadnjo linijo, tako da smo otvorili linijo 3 in smo prišli zopet potem v sistem, ki ga igramo danes. Tako da predvsem iz tega vidika smo hoteli pač igralce pripraviti, da bodo zmožni igrati dva sistema. Vemo, da je veliko lažje igralcem potem, oziroma veliko lažje igralcem, ki znajo igrati več sistemov, oziroma na različnih igralnih mestih. In samo zato smo se odločili za to, predvsem pa potem na koncu gledano, ko pa potegnemo črto, pa seveda potem sistem pač pripraviš glede na igralski kader, ki ga imaš. Smisel, da imaš kajega zunanjega, ko ti kaj suflira, veš, pa tako. Kako? Smisel, da imaš kajega zunanjega sodelavca izven kluba, tudi ko ti kaj takega suflira, pa. Ne. Zakaj? Evo, zaradi tega, počaki sekunda. Kje si, Hans, ej? Lep pozdrav ti želim. Želim ti eno uspešno sezono, imam pa eno vprašanje. Se še spomneš ime od mojega psa? O, Kopa, kje si, Kopa? Hulki, veš, da se spomnim, Hulki. Prejšnjo dajo smo imeli Dejana noter, ne, in je zelo pač poudaril na eni strani verigo od Red Bulla, da vsi zdaj igrajo s tremi v liniji, pa da večina ekip zdaj tudi na evropskem prvenstvu igralo s tremi v liniji. In da je kar nek tak trend postavil, da se gre počasi v večji del ekip, da prehaja v streme v zadnji, da se igra. No, tako. Malo smo pač o tem debatirali, pa glede na to, da sta bila skupaj in v Olimpiji in potem dol tudi na Cipru, ne, kjer je verjetno tudi ena zanimiva življenjska izkušnja, kako je, ko peleš družino, v tujino, pa si res tujc, ne, je tudi zabavno. Zato smo se malo, ker si prav čeresen bil že celo odajo zdaj, ne, veš, ono, te vsaj malo nasmejimo, ne. Jaz sem resen, jaz sem skozi za smej. Ne, je pa bilo, ker je bil ena velik, veliko je bilo skeptikov, ko sem pol jaz prevzel, pa sem kar naenkrat začel igrati s tremi zadnji. Je bilo samo in v klubu in nasploh veliko skeptikov in veliko vprašanj, zakaj. In zakaj, na primer, smo zdaj šli v sistem 3, če pa smo imeli prej, je vse štimali, smo imeli od 12 tekem 11 zmag, samo en poraz, zakaj zdaj to, zakaj ono. In še potem nedolgo nazaj, ko smo si, ne vem, ko smo si naredili nekaj prednost, ne vem, 10-11 točk, še na koncu je še vedno bilo vprašanje, zakaj strebi. Če si ne bi naredili te prednosti, bi bilo pa to odločujoče, ne? Ja. Sam tega ne dajte not, ampak to je bilo skos, zakaj to? Zakaj zdaj onga? Naprimer, ko smo dali jaz tega za Bukovnika, sem dal nazaj na tetralega, ne? Ko sem pač hotel, da iz te, on je pač vezni in največ vidi, največ ima znanja, več dotikov žoga bo imel, večji bo imel spektr igre za naprej. Zakaj tja, zakaj ne to, zakaj on je lahko samo to. Če lahko je zdaj malo mogoče tu tega, recimo temu neumnega spraševalca, igram, razlika, ko sem jaz vstopal v nogomet, takrat, to je zdaj že 20 let pa plus nazaj, je glih nekako se
je bila ta tranzicija, da se iz treh oziroma iz petih v liniji v obrambi igralo potem na štiri. A ne? In takrat je se igralo še s tem liberom. Ampak ta tri v liniji zdaj ni enako kot takrat. Kaka je razlika recimo libera, ki je bil takrat, pa tega srednjega, ko je v bistvu bolj vezni igralec zdaj? A ne? To, ja, se strinjam. Jaz sem tudi v svojih mlajših selekcijah na Olimpiji, kjer sem jih preživel, ni bilo sistema, drugega sistema, kot pa sistem z tremi branilci zadaj, oziroma z liberom zadaj. 3-5-2 pa gremo, ja. Tako, 3-5-2 in to je bilo to, kar je bilo zaigrano. Potem zdaj pa razlika med tem je pa, da takratni libero pač je bil nek, kot se bo rekel, pod narekovaj čistač, ki je pač počistil vse tisto, kar je šlo za centralnimi branilci, je počistil potem on, oziroma on je bil takrat ni bil igralec, ki bi bil pač sposoben nekega igranja oziroma tvorjenja igre med tem, ko trenutno je zame ta igralec skoraj da najbolj pomemben za in držanje posesti, za hiter prenos žoge iz leve na desno stran, zame je on pač tisti, ki začne napad in pa ki v bistvu kreira začetek napada. Zanimivo je to, ker tudi že prej v sistemih z štirimi branilci so te ekipe, ki so igrale zona posest, so iskale štoperja, ki znata igrati, ne, ki sta tehnično izredno dobra, ki znata tudi pas porinati in je očitno to šlo v teh zadnjih letih samo še naprej korak na ta način, da v bistvu je zdaj že pa tak je, recimo, centralni branilec je v bistvu vezist in glavni kreator igre. Tako in trenutno se pač iščejo, če pogledamo tudi trenutno nogometu, se iščejo, naprimer, centralne branilce, ki znajo igrati, poleg tega pa, da imajo še neko hitrost, da lahko pač zapirajo prostor za njimi. Tudi vidimo zadnje linije, probajo ekipe pač držati zadnjo linijo čim više sredini in igrišča, kolikor se le da in pa potem z hitrimi centralnimi branilci pač zapirati prostor proti svojemu golu. In ja, tudi jaz si želim na centralnih branilcih igralce, ki znajo igrati, ki si upajo igrati in pa seveda, ki imajo hitrost. Trenutno nam pri nas hitrosti primankuje, vendar pa zopet igralec lahko tudi za samo dobro postavitvijo, za samim razmišljanjem na doknadi, pač neke pomanjkljivosti, ki jih ima. Je pa, takoj se spomnim na Igorja Fenka, ko je prevzel mene pri mladincih. Pa je rekel takrat, da bomo mi šli zdaj igrati. Mi smo takrat, če se pravim, ravno to igrali tri v liniji, pa pol je prišel Igor, je rekel, mi bomo štiri v liniji igrali, pa smo mi rekli, pa mi smo vsi počasni, ne moramo mi igrati teh štiri v liniji. Pa je rekel, ja misliš, da Maldini je pa ekstra hiter, sam pač toliko prej se postavi, da enostavno... Vse zaprejo, vse ostalo. Temu vse zaprejo opcije, ja, tako da. Tudi jaz sem bil en tak igralski, nisem imel neke brzine, pa mogoče sem z svojim razmišljanjem, oziroma z mojim malo hitrejšim razmišljanjem, primer za prvo poti, oziroma... Predvidel situacijo z predvidevanjem, naprimer, lahko preprečil marsikaj nevarnega za mojim hrbtom. To ti koristi tudi zdaj v trenerski karieri. Rajne. Trenutno rajne. Če me je dobil, sem mislim, da dokaj ok rešil. Je pa, ko sem igral, sem bil še aktiven, ne? Ko igraš, ne vem, levega ali desnega branilca, stalno ti nasproti stoji desni krilni napadalec, ki pa vemo, da v vseh ekipah, kaj pomeni desni ali levi krilni napadalec. Izredna brzina, izredna, ne vem, agilnost ali karkoli druga in potem se moš res prilagoditi na igrišču. Dajmo še eno stvar. Gre igralec ali pa žoga. Eno stvar še, ko si prej omenil, da ti primankuje hitrost. Na kak način pa ste vi izvajali selekcijo že v drugi ligi, pa kako jo zdaj izvajate v prvi ligi? Dobro, vse, če pogledamo trenutni kader, je rečemo, da 80% kadra iz druge lige je ostalo tudi sedaj v prvi ligi.
Ko pa smo zdaj iskali igralce, da bojo popolnili pač, da bojo popolnili kader oziroma da bodo dodali neto dodatno vrednost, smo pa vse iskali, predvsem igralce, ki bodo zapolnili vrzel oziroma pač tiste sposobnosti, ki nam trenutno primankujejo. Na koncu seveda, bom rekel, na koncu vlogo seveda zopet igra denar. Težko si bomo mi privoščili, ne vem, centralnega branilca, ki bo imel levo nogo visok, plus tega pa, da bo še dovolj hiter, pač vse tisto, kar si pač mi želimo. Imamo neke omejitve, ampak znotraj teh omejitev pač probamo najti tisto najboljše oziroma tist približek tistega, kar pač iščemo. Pa dejansko imate fizično kakšne kriterije, ko delate selekcijo oziroma ko pač pride igralec k vam recimo na probo, pa pomerite kakšne stvari ali je to čist iz občutka in z tega, kar vidite? Ja, predvsem iz občutka in pa tega, kar vidimo in pa seveda ogled prejšnjih njegovih, ne vem, sezon kakšnih celotnih tekem, zdravniški pregled v popolnosti in pa potem pa seveda presoja, ki pa vemo, da ni vedno pač 100%. Ne. Jaz pravim, da še vedno od 5-6 igralcev lahko zgreši še enega ali dva. Važno je, da si tri mlade zadev, ne? Ja, tako. Ja. Sploh pa, če so domači, fantje. Pa se pa si zadovoljil, to je najbolj. Ne? Ja, zdaj bote vi tudi verjetno tržno precej bolj zanimivi v naslednji sezoni. Zdaj, cena igralca iz druge lige v prvo ligo se precej dvigne, ne? Če odigrate 5-6 dobrih tekem ali pa če boš imel nekoga, ki bo v enem obdobju zabil po 5-6 golov, ne? Med napadalci se lahko tudi klub precej hiter povrne določen uložek noter v igralski kader. Koliko ste si pa to kaj zadali za letošnjo sezono? Imate kaj ali ste rekli letos samo, da se ostane v ligi, pa bomo potem naprej razmišljali o teh stvareh? Ja, v začetku je bilo govora, predvsem ne seveda z strani vlagateljev, da bi si oni najraje želeli ostati v ligi, in pa zraven vključevati še polno število mladih. Jaz sem jim takoj v začetku pač omenil, da pač bomo zelo težko oboje postavili kot primarni cilj. Se pa seveda najde neko sorazmerje znotraj, katerega pa seveda lahko plujemo. In trenutno v situaciji, v kateri smo, moramo biti zadovoljni, smo upeljali dva igralca, enega je direktno iz mladinskega pogona, Andreja Pogačarja, ki je začel obe tekmi, drugi tak je Mark Zabukovnik, ki je tudi njegova druga sezona izven članskega, v članskem nogometu. In mislim, da če je znotraj ekipe, da probaš, oziroma če ustvariš znotraj ekipe v enem letu dva ali pa tri mlade igralce, da je to že lahko velik uspeh za nas. V ozadju imamo še tudi Petka, ki čaka na svojo priložnost, tudi prvo leto član. In mislim, da smo letos na enem, ne vem, na dobri poti, da lahko pa morda združimo pač te dva cilja hkrati. Se mi zdi tu v slovenskem prostoru kar malo primankuje tega poguma, da se vključuje mlade igralce in da se jim da priložnost. Verjetno, da bo mlad igralec, ne vem, v petih tekmah bo imel zagotovo eno ali pa dve tekme slabo, kar pa ne pomeni, da tudi nekdo, ki je malo starejši ali pa izkušen, da tega ne bo imel. Ne? Da treneri se zelo radi zavarujejo z nekimi izkušenimi igralci, kljub temu, da imajo mogoče v klubu ali pa na klopi mlade, ki so mogoče hitrejši, bolj agilni in z neko precej večjo perspektivo tudi za razvoj, kot pa kdo, ki je že tako se malo umiril ali pa dosegel nek svoj vrh. Ne.
Kak ti to gledaš? Na koncu pa se strinjamo, ampak na koncu pa ne, vsak trener gleda, mora gledati prvo na sebe. Vemo, treneri pač trenerja na svojem mestu drži na koncu samo rezultat. Če ni dobrih rezultatov, pač se bo trener zamenil, igralci bodo ostali. Se pa strinjam s tem, da je potrebno dati igralcu, ki je kvaliteten, priložnost mlademu igralcu, če je le boljši od tistega mogoče malo starejšega igralca, bo imel morda skozi sezono več nihanj. Je pa predvsem problem ekip, ki pridejo iz druge lige v prvo ligo, pač osnovni cilj vsake ekipe je obstanek v ligi. Veliko lažje je ekipam, ki so, ne vem, stabilne v prvi slovenski nogometni ligi oziroma ki so že nekaj let v prvi slovenski nogometni ligi, vključevati mlade igralce kot pa nekemu oziroma ekipi, ki pa je ravno vstopila v prvo ligo. Ja, vključiti enega ali dva, oziroma če je le kvaliteta, vključiti tudi več, vendar pa bo morda na koncu rezultat malo trpel. In pač težje bo pač ustvariti cilj, ki si pač vsaka ekipa, ki pride iz druge lige v prvo ligo, pač težje ustvarja. Pogrešam v klubih predvsem ta del, da bi se dogovorili včasih, da je igralec ali pa dva, da sta projekt sezone in da se pač tudi z njima mogoče nekoliko riskira in da bo ta igrala. Ne. Jaz tu zagotovo ne morem iti mimo tega, da ne omeni Marjana Pušnika, ker sem imel tudi priložnost z njim delati. Ne. On je praktično vsako sezono vključil enega ali pa dva zelo mlada igralca in ne glede na tisto nihanje ali kakorkoli je jim dal, ne vem, na tekmo po 50-60 minut ali pa več, ne. Se pravi, če je pač bila slabša tekma, je igral 50-60 minut, če je pa dobra tekma, ga je pa pustil potem, da igra. Na koncu recimo se je vedno izpeljal tak igralec in naredil, lahko rečemo, tudi zelo dobro kariero. Tudi z Nacetom sem bila, ne vem, per enmo takmo, kot je Jaka Biol v Rudar Velenju, ne, ko smo ga pripeljali kot mladinca. In je igral tega zadnjega, centralnega, veznega, kjer je marsikdo rekel, ja, pa je še mlad, pa ne bo mogel, pa tako naprej, pa je imel mogoče dve ali pa tri slabše tekme, ne, ampak na koncu potem, ko je se dvigovala samo zavest, ko je počutil to varnost strani tudi trenerja, je bil pa tudi Jaka potem iz tekme v tekmo boljši. Ne. Tako da, mogoče malo provokativno, ampak da mogoče se boš pa ti zdaj odločil tudi, zakaj ga pa ti bo letošnji projekt do konca sezone naprej. Pa ja, trenutno smo se že odločili za dva in imamo tudi strategija kluba je to, da proba vsako leto upeljati nekega mladega fanta in mu dati priložnost in pa seveda na konc, da od tega tudi nekaj potegnemo, nekaj finančne, ne, da se ga dobro proda in jaz nimam problema s tem in trenutno kot kaže, sta fanta tudi v začetku sezone pokazala, da je pač, da sta dovolj dobra, da se lahko kosata tudi z vsemi ostalimi nasprotniki in samo upam, da pač bo ta držala ta nivo. Seveda bojo prišla nihanja, pač se bo takrat v tistem trenutku potrebno za njimi dobro pogovoriti, kaj mislijo, da gre na robe, kaj je treba izboljšati, ali so utrujeni ali ne. In pa seveda, verjeti v njih, predvsem, kjer mislim, da je predvsem pomanjkljivo, pač, da nekdo verjame v njihove sposobnosti. Ko dobijo potem oni ta feedback nazaj, da pač nekdo verjame v njih, je tudi njim veliko lažje. Jaz bi te mogoče vprašal, tudi delno povezano s tem, kar si zdaj govoril, v bistvu, kot, pa kaj, s čemer smo recimo začeli, kot ta vloga glavnega trenerja tvoja in pri tem mentorstvu mlajših igralcev in pri samem povezovanju ekipe, na kak način
recimo, na kak način bi ti sebe opisal, da deluješ kot vodja te ekipe, oziroma kot vodja prve ekipe, in pa kaj se ti zdi mogoče pomembno še dodatno razvijati izven tega čist nogometnega znanja, ampak mogoče čista, rečejo, people skills, torej sposobnost delovanja z ljudmi. Koliko mogoče težo temu polagaš pri razvoju svoje, recimo, trenerske karijere? Piše, tole se še nisem toliko upletil, to je pa res, da je potrebno poleg samega trenerstva imeti še druge določene sposobnosti, a ne, ki pa pripomore k tem. Trenutno z vsemi fanti pač komuniciram, mislim, da zelo odprto. Pravim jim tudi, da stalno, moja vrata so stalno odprta, ne glede na to, ali je igralec nezadovoljen ali zadovoljen, ali ima kakšne probleme. Lahko se pride pogovoriti, mu lahko ponudim kakšen nasvet ali karkoli drugega. Za kakršne to, ko si pa omenil tele druge neke skills, ki pa ne bi jih potreboval, ja, bo pa potrebno še veliko delati na tem, veliko prebrati kakšne literature ali kar česar koli. Vendar pa trenutno se še nisem toliko poglobil. Si okupiran z vsem ostalim, a ne? Ja, res, začetek zdaj letošnje sezone je bil res zelo naporen. Predvsem tudi z tega vidika, ker sem pač v lanski sezoni, tudi ne glede na to, da sem že vodil prvo ekipo, veliko dela upravil tudi v samem sekretarijatu kluba, veliko papirjev od sponzorskih pogodb igralcev, pogodb avtomobilov in marsikatera, in predati to delo in se še vedno potem v veliki meri mogu ukvarjati s tem oziroma razporejati naloge oziroma razporejati svoj čas, ljudi. Tako, ja, čas in pa ljudi, komu bom predal kakršnokoli delo. Tako da je bilo iz te strani je bilo kar naporno za mene, ampak še dobro, da sem pač tudi tak, včasih so mi rekli, da sem res flegmatik, tako da nisem bil nekaj, da bi bil zelo pod stresom in to mi je v tej situaciji zelo pomagal. Vse, dejstvo je, da eni ljudje imajo ali pa imate že naravno neko sposobnost delovanja oziroma interakcije z ljudmi na višji ravni in niti mogoč ni toliko potrebnega vložka v tej smeri. Mislil sem tudi mogoč z tega vidika, ker gledam to, kako gre vaš razvoj kluba, pa kakršni so standardi, da rečem v tujini, se bo verjetno skozi čas tudi kader strokovnega štaba širil in je mogoče še bolj pomembna ta vloga trenerja takrat, da je v bistvu menedžer bolj kot trenera, ne, da zna menedžerirati, povezovati, razdeljevati. Tudi bo pa sigurno ta izkušnja sekretarstva tudi prav prišla. Ja, predvsem je zame, mislim, da je tisto glavno je pač nek kot psiholog, da znaš za igralci, da veš, kaj jih teži oziroma kako jim pomagati v določenih. Vse vemo, da v večini zdaj primerih v tem profesionalnem športu oziroma vsak igralec oziroma profesionalni športnik sodeluje z psihologi na vseh ravneh. In tudi v Domžalah smo imeli primer, ko smo začeli z psihologi in se je pokazali, da je veliko igralcev tudi napredovalo na tem področju. Katerega na novega sodelavca si ti želiš? Iz katere stroke? Trenutno sem zadovoljen z kadrom, ki ga imamo. Imate še psihologa tudi. Pa nimamo še psihologa, zdaj ne vem, če bi si ga jaz. Imamo tudi do neke mere, ja, imamo. Smo fante poslali tudi do psihologa, ki ga imamo znotraj kluba, oziroma, kako ne rečem, Ne deluje kot psiholog v klubu in ima pa sposobnosti za to. In smo jih pač tudi nekatere igralce probali vključiti v to, da pač probajo nek nov način neke komunikacije oziroma
Pač za nas je bilo, mi smo bili mišljenja, da bi, da bo pač določenim fantov ta način, ne vem, pogovor ali kaj, tudi pripomorali k izboljšanju njihovih karier. Zdaj, veliko fantov, takoj ko jim omeniš psihologa, mislijo, da, gre, ne, da je z njimi nekaj narobe. In veliko fantov pač jih takoj odvrne, ko jim omeniš. Tem priporočamo, da poslušajo našo oddajo z Alešem Vičičem, psihologom. Je. Smo vse te, vse te tabuje razbili. Tako, no, in z njim smo pokazali. Tako, in z njim smo mi tudi sodelovali v, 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 rado, v Domžalah in je bilo zelo, zelo dobro. No? Imamo samo pozitivne, pozitivne izkušnje. Rok, smo kaj pozabili. Mislim, da bi še bilo treba kaj povedati, da ne bomo, da ne bomo predsednikova, pre direktorja, pa pre ženi slučajno kaj narobe naredili. No? Pa pri moje ne. Dejano, ko pa si čeka. Ja. Divino, ja. Trenerski kočki so vedno spakirani, pravijo. Ja. Ali pa culo. Ok. Ok. Jaz, jaz mislim, da smo več ali manj obdelali. Jaz upam, da sem povedal ok, le, zdaj pa tam malo zrešte, malo to uno, da je bilo ok, le, zdaj pa ne vem. Ja, Rok, lej, super je bilo. Rok, zdaj tako, dan smo tako na malo bolj na širok, ne, naslednjič, ko te dobimo, te bomo sicerali v samo enemu segmentu, smo se odločili z Nacetom, tako, ali v taktiki, ali v kondiciji, kjer se ti bo boljš zdel, ne? Ja. Bomo zaključili? Može. Bomo zaključili. Ok, Rok, hvala, ja, da boš Nacet ti. Ja, tako. Hvala za tvoj čas, za vse, kar si delil z nami, pa seveda srečno v tej sezoni. Naj se vam izpelje po željah ali pa še malo boljše. Če bi bilo še boljše, to bi bilo že pol Bi bilo pa že kiče stane. Okay. Znači, hvala lepa. Vama, upam, da je bilo ok, no tako delej. Superca, top. Ok. Lahko rečemo, da smo odpiskali konec današnje epizode podcasta iz Centra v gol. Igor, Nace in celotna ekipa oddaje iz Centra v gol se vam iz srca zahvaljujemo za poslušanje in za čas, ki ga preživljate v naši družbi. Brez vas ta oddaja zagotovo ne bi bila to, kar je. Vabimo vas k poslušanju vseh naslednjih oddaj, ki so dostopne na Spotify, Deezerju, Google Castu, Apple Podcastu, TuneIn, YouTube, lahko pa pobrskate po svoji najljubši aplikaciji oziroma platformi, saj jih sproti še dodajamo. Če so vam oddaje všeč, vas vabimo in prosimo, da nasledite in všečkate, saj s tem pripomorete k še kakovostnejšim vsebinam. In pa seveda, spremljajte nas še naprej na Facebooku in Instagramu, kjer redno objavljamo izseke, novice in napovednike naslednjih gostov. Veseli bomo tudi vseh delitev te in ostalih oddaj in pa vaših komentarjev in povratnih informacij. Hvala vsem za podporo in se slišimo naslednji teden. Do takrat pa uživajte in lep pozdrav vsem.